imamo plesne vaje, delamo filmčke, pač programe, pišemo scenarije, izigravamo tudi Oblekce punce, valjda. Pripravljamo odrsko predstavo, ki jo bomo imeli na Valeti v auditoriju. Hočemo pokazati naš razvoj kot razred, kot pač oseba, kako smo se poboljšali in kako smo postali bolj socialni in bolj kreativni. Mi smo se med pripravili na Valeto zelo povezali. Smo se odločili, da bomo šli po James Bond style, ker smo letnica 2007. Mislim, ples bo potekal najprej in potem bo vsak razred sebe še predstavil svojo točko. En kratek filmček in še predstavo. Meni se zdi, da je razlika od prejšnjih valet v tem, da zdaj ni več covida in da nimamo toliko omejitve. In tudi mi bomo prvi devetošolci na tej šoli, kateri bomo imeli predav ključa. Smo bili z našimi sošolci zdaj res 9 let. In mogoče nam je malo težko, mogoče smo malo naveličeni tudi jih, ampak v glavnem je nek prestop, pač je kar dosti.